Gospod Tonin, pogovor se je kar zavlekel, verjetno sta se dotaknila precej tem z gospodom Janšo. Pogovor je bil trd in razmeroma tudi zelo ostar. Razumite, da je bilo v preteklih letih na račun enih in drugih izrečeno precej ostrih in težkih besed. In dialog je začetek vsega. In tudi, če se pogovarjamo potem, je treba diplomatski jezik dati malo na stran in si v obraz resnično povedati vse, kar nam leži na duši. In danes sva to naredila. Jaz sem povedal vse, kar nam leži na duši, kaj vse nas je v preteklosti z njihove strani ali pa pri njihovih zadevah motilo in prav tako tudi on. Naj pa zelo jasno povem, da ne bo kakšnih zmotnih interpretacij, da bo šla Nova Slovenija samostojno na naslednje državnozborske volitve, da ne bomo oblikovali nobene predvolilne koalicije, se mi pa zdi ključno in nujno, da se pogovarjamo, da so komunikacijski kanali odprti, ker če resnično želimo spremeniti Slovenijo, potem v parlamentu potrebuješ večino, kar pomeni več kot 46 glasov. In mi se lahko razpočimo, mi imamo lahko najboljše rešitve, če zato ni neke vsebinske oziroma če ni neke večine v parlamentu, ne bo nekih resničnih vsebinskih sprememb. In v tej smeri je potem šel tudi drugi del pogovora, kje so predvsem točke, kjer bi se stranke lahko vsebinsko ujele in imele kakšne zakonske iniciative in tudi resnične spremembe v državi. Tako na takšen način je danes tekel pogovor, če bistveno povzamem. Drugače na splošno pa moram reči, da sem zelo pozitivno presenečen nad temi odzivi, nad odzivi prvakov strank. Praktično, razen gospoda Arjavca, so se vsi odzvali, da pridajo in z nekimi prvaki sem pogovore že pravil. Vesel sem, da so razumeli moje sporočilo, da je dialog osnova in da če se bomo pogovarjali, potem imamo tudi možnost, da probleme rešujemo, ker pa če se ne pogovarjamo, potem bomo cepetali na mestu, kot morda danes Slovenija cepeta. Samo to, prej ste rekli, vsi prvaki so se odzvali, danes Levica sporoča, da oziroma ni razloga za tak pogovor in da ne pridejo na kamor. No, očitno so potem oni zdaj iz nekih političnih razlogov to odpovedali. Pred dnevi sva se z Lukom Mescem srečala na parlamentarnih hodnikih. Vprašal sem ga, kako on razmišlja o teh stvarih in mi je on sam osebno rekel, da ni problema, da bo prišel na kavo in da neverjetne bo sporočilo, ki ga bova imela, da se strinjava, da se ne strinjava. Tako da sem nad to zadnjo informacijo zdaj presenečen. Jo pa razumem najbrž v smislu političnega preigravanja, da bi bilo morda za njihove voljivce to prevelik pretres, da bi Luka Mesec prišel na kavo z mano. Se mi pa zdi to žalostno za prihodno generacijo, ker vendarle Luka Mesec je moja generacija in kot sem že večkrat dejal tudi v preteklosti, tudi če smo različni, tudi če smo nasprotniki, smo se dolžni pogovarjati, ker če se bomo pogovarjali, potem bomo drug drugega razumeli, bodo tudi konflikti med nami manjši in bodo kakšne stvari lažje rešljive. Tako da še enkrat, jaz sem vsem pripravljen skupaj kavo, Luko Mesec, morda se pa še premisli. Jaz bi sam vprašal, če lahko, zdaj, kaj Janez Janša je omenil, da so pač bile te najtežje stvari med strankama izjave nekdanje predsednice, gospe Ludmile Novak, oziroma kaj je bilo mogoče, če, kaj je bilo tisto, kar je bo z vaše strani največje zamera oziroma z njihove. On je to nekako omenil, v bistvu, zdaj, če smo pravi. Lej, razumite me, da ni korektno, da ker se z nekom pogovarjam na kavi, da potem pred kamerami razkrivam, tudi ni pošteno do gospoda Janše. Načeloma, na splošno pa lahko rečem, da sva šla praktično čez celotno obdobje sodelovanja strank. Če želite še, vrnila sva se obdobje SKD, tako da sva bila resnično temeljita pri vseh teh zadeva. Me pa razumite, da ni pošteno do njega, da razkrivam neke detalje. Kot sem pa rekel, oster, razmeroma trd pogovor, ampak to zato, ker je prav, da si obraz povemo vse, kar nam leži na duši. Se pričujem, samo tako, če potem no, nekako preoblikujemo vprašanje, je po današnjem pogovoru, NSI in SDS na bolj podobni, če ne enaki volovni dolžini? Jaz upam, da se bodo stvari kaj spremenile. Leta kava je šele začetek.
ne vem, kako bojo te stvari se v praksi udejanjale, ampak za sodelovanje, za izboljšanje odnosov sta vedno potrebna dva. In jaz vam danes še ne morem garantirati. Jaz sem naredil prvi korak, vzpostavil sem kanal, vzpostavil sem dialog, kam bo to peljalo, ne vem. Zavedam pa se, da ljudje niso bili zadovoljni z izključevanjem politiko in da od nas terjajo, da se pogovarjamo in sodelujemo. Govorim za vse, ne govorim izključno tudi tukaj samo za gospoda Janša, ampak ko sem hodil po terenu, so bili vedno eni in isti očitki. Nas ne zanimajo vaši spori v parlamentu, nas ne zanimajo otrobi, tam ste zato, da se dogovorite in nekaj konkretnega za državo naredite. In tudi volilni sistem je takšen, da nas sili, da smo se dolžni med sabo pogovarjati, ker nihče nima sam večino in vedno je potreben nek širši pogovor in dogovor. In jaz na nek način sem poslušal ljudi in to, kar sem od ljudi slušal, zdaj poskušam realizirati tudi v konkretni praksi. Zdaj pa še enkrat povem, ne, in to sem tudi gospodu Anže povedal, Nova Slovenija želi razvijati svojo lastno identiteto in kdorkoli je to pripravljen sprejeti, potem je seveda sodelovanje možno. Mi ne pristajamo na nobeno podrejanje. Torej, je bil po vašem mnenju danes postavljen dober temelj za povrnitev zaupanja, ki ste rekli, da mora biti za sodelovanje? Meni se zdi, da je pozitivna stvar današnjega pogovora, da je bil pogovor iskren. Se mi zdi, da če bi šlo na nek način za prakso, da bi se obadva malo smeškala, pa si povedala nekaj floskul, pa še nekaj takih prijetnih in neprijetnih stvari in potem se razšla, potem od tega sestanka ne bi bilo nič. Jaz mislim, da je temeljna stvar dejansko to, da sva šla res v detajle razčiščevanja določenih konfliktov. In se mi zdi to dober temelj, kam bodo pa stvari pripeljale, bo pa prihodnost pokazala. Dobro. Hvala. Hvala.